Na obisku v Žalcu ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek. V srednjih šolah na Celjskem 3166 prostih mest. V Narodnem domu predstavili Anine črtice. Za uvod v drugi del sezone derbi med Gorenjem in Celjani. Dobar dan, še zadnjič v tem delovnem tednu, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Žalec je včeraj skupaj s predstavniki Darsa obiskala ministrica za infrastrukturo magistra Alenka Bratušek. Žalski župan Janko Kos je namreč sklical delovni sestanek v zvezi s problematiko izvoza iz avtoceste Ljubljana-Maribor v Arji vasi in ureditev nekaterih državnih cest v občini. Župan Janko Kos je sodelavci predstavil pereče probleme na državnih cestah, ki potekajo na področju žalske občine. Občina Žalec v zadnjih letih beleži visoko gospodarsko rast, z njo se povečuje tudi gostota prometa. S tem v zvezi se tudi prometna varnost poslabšuje. Prometne razmere so relativno slabe ali pa imamo zelo izpostavljene nevarne prometne točke. In zaradi tega so tudi predstavniki policije nekajkrat bili tukaj, da moramo nekaj narediti. Mi se kar dobro pogovarjamo v preteklih letih z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo. Razrešili smo kar nekaj, takih perečih problemov, vendar kar je pa vezano na avtocesto A1 je pa, in kar ni G cesta ali pa R2 cesta, pomeni pa DARS. Zato sem vesel, da je danes ministrica sabo pripeljala tudi predstavnike DARSA. S problemi je seznanjena tudi ministrica za infrastrukturo. Ta obljublja konkretne rešitve, a bo za to potreben čas? Ja, absolutno. Kar nekaj, bom rekla, problemov ali pa izzivov, ki so na tem koncu pred nami, poznam. In vesela sem, da zaenkrat sicer z besedami, ampak prepričana v nadaljevanju tudi z dejanji, tako kot smo povedali, bodo stvari se reševale sicer postopoma, ampak po moje še vedno v relativno kratkem času. Do takrat pa seveda še posebej pri tem najbolj perečem problemu, to je avtocestni uvoz in izvoz, tudi ljudi, ki to uporabljajo in jim seveda ni najlažje, prosim in prosimo za razumevanje. Ta obnova ne bi se začela že v letošnjem letu, v drugi polovici letošnjega leta, trajala bo nekaj časa, tako da do takrat bo pač to treba zdržati in se v prometu, obnašati čim bolj varno, no, zase in za druge. Ena zelo obremenjenih točk je zagotovo stičišče regionalne ceste z avtocesto v Arji vasi. Tu je predvidena rekonstrukcija obstoječega tako imenovanega diamantnega križišča z dvema krožiščema. Ta investicija je po besedah predstavnika Darsa še toliko bolj pomembna, saj se bo promet na tem delu še povečal. Načrtovana je izgradnja dveh krožnih križišč, se pravi na vsaki strani, kjer pravzaprav ta diamant se priključuje na glavno cesto G1-5. Krožišča bodo z radijem 40 metrov. Pričakujemo oziroma na podlagi vseh izdelanih študij pričakujemo, da bo to ustrezna rešitev za daljše časovno obdobje. Seveda smo pa od občine Žalec pravzaprav prijeli vlogo za smernice tudi za dodatno širitev poslovne cone Arnovski gozd, tako da bo potrebno strani občine izdelati prometno študijo, koliko bo to generiralo dodatnega tovornega prometa, tega žal zdaj ne vemo, tako da lahko da bodo potrebni potem še dodatni ukrepi za ustrezno zagotavljanje pretočnosti. Sve bomo pa to sukcesivno potem se dogovarjali. Na sestanku so sodelovali tudi predsednice in predsedniki krajevnih in mestne skupnosti, ki so tako ali drugače vezane na predstavljeno problematiko. Vsi so bili zadovoljni s pripravljenostjo in konkretnimi podatki ministrice in njene ekipe. No, včerajšnji obisk pa so sklenili z ogledom predstavljenih kritičnih točk na terenu, ki pa jih ministrica dobro pozna, saj je svojo mladost preživela v Žalcu.
Srednje šole v Celjski regiji bodo v šolskem letu 2019-2020 razpisale 3166 prostih mest. Do 2. aprila se bo vanje lahko upisalo dobrih 17600 učencev, ki bodo letos na Celjskem zaključili osnovno šolo. Tudi letos je v programih, ki so tradicionalno najbolj zaželeni, pričakovati omejitev upisa. Največ prostih mest letos ponujajo na prvi gimnaziji v Celju za program gimnazija ter na srednji zdravstveni šoli za 4-letni program zdravstvena nega. Za omenjena programa je na voljo 140 prostih mest. Srednje šole bodo za bodoče dijake prihodnji konec tedna, 15. in 16. februarja, pripravile informativne delavnice. Prijavnice za vpis pa morajo letošnji devetošolci oddati do 2. aprila, do 8. aprila pa bodo znani podatki o tem, koliko učencev se je vpisalo na posamezne programe. Včeraj so v Narodnem domu Celje predstavili knjigo Anine črtice avtorice Ane Špat. V njih je zajeta bogata življenjska pot avtorice, ki je vrsto let delovala v Centru za socialno delo Celje, poleg tega pa je bila dejavna tudi na področjih medgeneracijskega povezovanja. Ana Špat je avtorica Aninih črtic, sicer rojena Dolenka je s 15 leti prišla v Celje in v tem času ustvarila izjemno kariero, tako osebnostno kot tudi poslovno. In kdaj se je porodila ideja za Anine črtice? Takrat, ko sem prišla v obdobje življenja, za katerega pravimo, da je za spominjanje. In jaz sem se pričela spominjati dogodkov iz svojega življenja. In dogodki so se kar nizali drug za drugim in komaj sem se ustavila. Ugotovila sem, da je bilo moje življenje zanimivo, lepo, pestro. In da se je dogajalo toliko vsega v 3 različnih državah, da bi bilo zelo škoda, da to ni zapisano in da ne ostane nekaj za moje otroke. Tako je avtorica začela pisati črtice. Teh je nastalo kar 280. In s kakšnimi željami so prepletene? Želim si zato, da bi bili vsi ljudje bolj naravnani v neko človečnost, v človeške odnose, da so birokratski odnosi tisto, ki ubijajo. Anine črtice je knjiga, ki vas vsekakor ne bo pustila ravnodušne. In za konec še kakšna misel iz njenih stavkov. Lepo je to življenje. Lepo, ampak brez spodbud in brez razumevanja življenja ne gre. Življenje je treba znati tudi razumeti. Če se ob tem ne ustaviš, ti življenje izstavlja tudi račune in včasih so visoki. Po več kot mesecu dni premora zaradi svetovnega prvenstva se bo ta konec tedna nadaljevalo rokometno državno prvenstvo. Derbi kroga bo jutri v Velenju, kjer bodo gostovali Celjani, ki so s 3 točkami naskoka pred najbližjimi zasledovalci trenutno vodilno moštvo prvenstva. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so se lahko v mesecu januarju povsem v miru pripravljali na nadaljevanje sezone. V Letejih čakajo še številne zanimive tekme. Prva je torej tik pred vrati. Venomer zanimivo gostovanje v Velenju. Uvod bo zelo pomemben, čaka nas težka tekma. Prednost ni velika, 3 točke se lahko nadoknadi v 2 tekmah in moramo narediti vse za to, da bomo obdržali oziroma tekom tekme še povečali to prednost. Celjani si jasno, zmago želijo začeti drugi del tekmovalne sezone. Tekme z Velenjem so vedno zelo izenačene, napete. Morda v letošnji sezoni Gorenje nima tako močne ekipe, ampak mislim, da so zato še toliko bolj nevarni. Malce še mlajša ekipa, ki se v zadnjem obdobju želi dokazovanja. Prikazali so nekaj dobrih predstav in nikakor ne mislimo, da bomo v Velenju z lahkoto dobili točke. Obračuni Gorenja in Celja Pivovarne Laško so bili venomer nekaj posebnega. Favoriti eni, favoriti drugi, pa vendarle to so tekme, ki so lahko prinesle marsikatero presenečenje. Sploh Velenje že dolgo čaka na zmago proti nam. Mislim, da bo šli neobremenjeno v to tekmo in poskušali nam zagrniti življenje, ampak mi se bomo dobro pripravili in skušali obraniti 2 točke. No, po obračunu z Velenčani pa si bodo sledile nove zahtevne tekme. Tako v domačem prvenstvu, kot tudi v Ligi prvakov, kjer bodo nasprotniki še kako zahtevni.
dosegli smo 7 točk, kar ni malo, ni pa dovolj, da bi lahko napredovali. Potrebujemo še točke, seveda tudi naši direktni nasprotniki bodo verjetno osvojili še kakšno točko, tako da bo potrebno, kot ste rekel, vsaj enega velikana preseneti. Daljšemu pogovoru s celjskim kapetanom Davidom Razgorjem boste lahko prisluhnili v nocojšnji oddaji Tretji polčas na televiziji Celje. Jutri bo oblačno in deževno, najmanj padavin bo na severovzhodu. Meja sneženja bo večji del dneva nad nadmorski višini okoli 1500 metrov. Veter bo popoldne oslabel. Temperature bodo od 7 do 14, najhladneje pa bo le v nekaterih dolinah na območju Julijskih Alp. Zvečer in ponoči lahko južni veter ob naši obali preseže hitrost 70 km na uro. V gorah pa se bo povečala nevarnost snežnih plazov. Vodotoki v zahodnji, osrednji in južni Sloveniji bodo tudi močneje narasli. V noči na nedeljo se bo meja sneženja na severozahodu spustila do okoli 800 metrov nad morjem, a bodo padavine do jutra v glavnem že ponehale. V nedeljo bo spremenljivo oblačno, nastale bodo posamezne plohe. V ponedeljek bo zmerno do pretežno oblačno in nekoliko hladneje. Toliko v naši informativni oddaji. Prijeten vikend želimo in vabimo v našo družbo spet v ponedeljek. Nasvidenje.